Sveti Štefan je namreč zavetni konj in običaj veleva, da se na ta dan konji tudi blagoslovijo. Zato bomo sedaj prosili gospoda župnika Jožefa Tomšiča, da vso to ogromno čredo plemenitih živali in pa seveda tudi njihovih lastnikov blagoslovi. Prosim. Bog je ustvaril živali na kopnem, v vodi in v zraku. Določil jih je, da služijo človeku. Živali so nekako vključene tudi v Božji odrešitveni načrt. Vsemogočni Bog vse stvarstvo priča o tvoji veličini in dobroti. Izročil si ga človeku, da ga uporablja, spopolnjuje in se ti zanj zahvaljuje. Prosimo te, da na priprošnjo svetega Štefana varuješ to živino, te konje in vse ostale živali pred boleznimi in nezgodami. Nam pa pomagaš, da bomo živino lepo ravnali in za njo skrbeli. Naj se veselimo vsega, kar si ustvaril. O Kristusu, našem Gospodu. Spoštovani krajani in spoštovani konjerejci, leto je naokoli in spet smo se zbrali ob tej priložnosti na god svetega Štefana, ko smo blagoslovili konje, ki so bili včasih pravzaprav delovno sredstvo na kmetijah. Marsikdo je bilo vse, kar je imel svojega konja, ki mu je pomagal pri vseh kmečkih opravilih. In zato so za konje tudi lepo skrbeli. Danes so konji zgolj sredstvo za ježo, za šport, redko kje jih še zaprežejo za kakšna delovna opravila, vendar pa ostaja spomin na tiste čase, ko si življenja brez konj skoraj ne bi mogli predstavljati, tako kot danes ne brez traktorja. Lepo je, da se ta navada ohranja, lepo, da damo konje v Božje varstvo in da se priporočimo za naprej, za naslednje leto 2012, za katerega pravijo, da bo še bolj krizno leto kot leto 2011. Največ lahko storimo za dobro voljo, za optimizem tudi sami. Če ne tarnamo venomer, kako se nič ne da, če ne spodbujamo drugih k malodušju, če ne spodbujamo k temu, kako je vse slabo in da bo še slabše. Drugega moramo spodbujati k temu, da bo boljše, kajti na vaseh je znano, da je veliko društev, veliko posameznikov, ki svojim prostovoljnim delom veliko pripomorejo k boljši skupnosti. Prav bi bilo, da bi se te navade prenesle tudi v mesta, kajti danes je čas, ko nihče ni več z ničemer zadovoljen in vsaka stvar, ki nam je dana, za vsako stvar radi rečemo, da ni dovolj dobro, da bi bilo lahko še boljše. Seveda bi bilo, vse bi bilo lahko še boljše. A če sami ne bomo storili ničesar za to, potem se ni nadejati boljših časov. V tem tednu, ki je pred nami, teden pred novim letom, skušajmo najti pot do sočloveka, skušajmo najti tisti mir, ki ga prinaša novorojeno dete na božični večer, da bomo širili to dobro voljo in veselje ter sodelovanje s sočlovekom tudi v letu 2012. Želim vam optimistično leto 2012,
kljub vsem težavam, a če bomo stopili skupaj, bomo te težave lahko reševali. Če bomo pa videli vse slabo, potem pa mislim, da bo nekoliko težje. Veselo novo leto 2012, optimistično in s pripravljenostjo pomagati sočloveku. Hvala lepa. Spoštovani konjerejci, spoštovani župnik in župan. Dan samostojnosti in enotnosti in god svetega Štefana sta na nek način simbolno tesno povezana in prepletena. Oba dva govorita o vztrajnosti, pogumu in odločnosti. Pred natančno 21 leti, na današnji dan, so bili razglašeni rezultati plebiscita. Plebiscit je bil jasen, odločno in zelo jasno smo se takrat odločili za samostojno in neodvisno Slovenijo. Bilo je težko, spomnite se, kaj so obljubljali, jedli boste travo in podobno. Ampak s skupnimi močmi, z vztrajnostjo, se je vendarle dalo veliko stvari premakniti naprej. In podobno se dogaja tudi danes. Slovenija je v nezavidljivi poziciji. Samo v petek, ko smo v državnem zboru sprejemali interventni zakon, so nam na Ministrstvu za finance povedali, da je potrebno samo letos privarčevati 600 milijonov evrov. Visok znesek. Ampak pri tem je zelo pomembno, da najprej politika s svojim zgledom dokaže in pokaže, da je pripravljena na zategovanje pasu. Ker če politika tega ne bo pokazala, potem kaj takega tudi ne moramo pričakovati od ljudi. Skratka, ne želim vas bremeniti s težkimi zadevami, kljub temu, da leto 2012 ne bo lahko. Ob koncu bi se vam reč še enkrat resnično iskreno, pa je besedica hvala vedno premalo, zahvalil za tako odločno podporo v naši domači krajevni skupnosti. Jasno je, da brez odločne in izjemne podpore na teh volitvah ne bi bil izvoljen za poslanca. Zato še enkrat najlepša hvala. V prihajajočem letu pa vam želim predvsem, da vam služi zdravje, ko optimizem bo prišlo tudi vse ostalo samo od sebe. Lepe praznike. Iskreno voščim vsem Štefkam in Štefanom. Lepe praznike vam želim še naprej. V novem letu pa obilo zdravja, zadovoljstva in razumevanja med vsemi, veliko dobre volje v svojih srcih, ki jih bomo trosili naokrog. In za konec še kratko voščilo. Snežinke tiho prekrijejo sledi, a čas naj ne izbriše dragocenih človeških sledi, ki skali smo jih do soljudi. Hvala vsem, ki ste bili danes z nami. Srečno!